Da vnovič kandidira za župana, se je odločil, ker bi rad nadaljeval zastavljene projekte. V slabih 3 letih delovanja občine so uspeli pridobiti dobrih 2,5 milijona evropskih in državnih sredstev, največ za vodovod Zabrdje Praprotnica. V programu za nov mandat sicer v ospredje postavlja vodooskrbo in cestno področje. Potrebno je seveda veliko narediti tudi še na področju komunalne infrastrukture in seveda tudi na ostalih področjih, kot je izgradnja vse potrebne infrastrukture za razvoj izobraževanja, šolstva, kulture, ureditev doma Partizan in vsega ostalega. Ker želijo biti gospodarstvu prijazna, občina izpostavlja tesno sodelovanje z gospodarskimi organizacijami, že v tem mandatu pa so znižali komunalni prispevek za 60%.